ki delno prehaja tudi v notranje izzive, je tudi migracijska kriza. To je izziv za celotno Evropsko unijo. Izziv, ki je po mnenju evropejcev najtežji, največji. Tudi za Slovenijo je to velik izziv. Prvo, kar je, nas se ne da kupiti. Kot drugo, mi smo že povedali javno pred volitvami, da v to koalicijo ne bomo šli in seveda, če bi zdaj prelomili to obljubo, potem... Samo z Janšo ali z SDS-om nikakor ne? Z SDS-om.